Pozdravljeni ljubitelji gorskega kolesarjenja in pa narave. Danes na ta krasen dan sem se pa odpravil na eno krožno pot, in sicer na Grosupeljsko planinsko pot. Ja, zdaj vem, da boste verjetno marsikatero spet zastrigel za ušesi, kako se lahko vozi po planinski poti. Naj vas potolažim, da je ta Grosupeljska planinska pot dvonamenska, torej in za pohodnike in za kolesarje. In sicer že od leta 2015. Zelo pohvalno. Sicer je sama pot, dolžina te poti je okoli 90 km in pa nekje 2600 višinskih metrov. Zdaj, jaz sem štartal iz Šmarja Sap, iz višine 380 višinskih metrov. Avto sem parkiral, je krasen prostor pri pokopališču Šmarje Sap. Tako da danes bom naredil neko približno, se mi zdi nekje polovičko, tam nekje čez 40 km, bom potem videl na koncu, koliko bo to izpadlo. Pot je pa precej raznolika, različne podlage, se pravi vse od asfalta, makadama in tašnih poti, po kateri se ravno kar vozim, čudovito, krasno. Upam, da bo čim več takih. No, tukaj sem prišel do ene prve vasice z lepim imenom Vino. Lahko bi šli na kozarček vina v Vino. Danes bo vožnja res sproščujoča. In sicer zakaj? Zato, ker mi ni treba razmišljati, katera pot je prava. Namreč ta Grosupeljska pot ima GPS sled, tako da sem jo si naložil v aplikacijo Bošovo, tako da tu pa imam ekranček, ki mi zdaj lepo kaže, kako poteka in kam moram zaviti. Odlična rešitev, vrhunska. Prvi kilometrov so krasni, taki lepi poti, narava, senčka, mogoče malo preveč komarjev nekje. No, tako je pa en del poti je zalit z vodo, teče en potoček, tako da sem mogel iti kar malo peš ob strani. No, tukaj so, vidite, so tele markirani znaki, ta modra črta spodaj pomeni, da je dovoljena tudi planinska pot, ki je dovoljena tudi za vožnjo s kolesi. Vam pa povem, da če se ustaviš, je katastrofa, ker te komarji požrejo, tako da moram iti hitro naprej. Ravno kaj sem zapeljal v občino Velike Lašče, tu je zopet asfalt, pred tem pa pot kar, bom rekel, zapletena oziroma v slabem stanju, ampak pretežno zaradi vode, ker ponekod se točno vidi, da so bili kar taki manjši hudurniki. Zelo težko bi se znašel brez GPS-a. Dosegel sem vasico Veliko Ločnik. Od vasice naprej je kar precejšen vzpon po taki krasni poti. No, zdaj se je majčkeno zravnalo, tako da
res užitek. Bilo je kar naporno. Zadnjih nekaj metrov je bil kar zelo oster vzpon. Tako sem en del pripešačil ob kolesu. Zdaj pa, da sem prišel na vrh. Tukaj na vrhu je pa ena krasna cerkev. Nahajam se na višini 750 metrov. Do zdaj sem pa naredil višincev 570. Tako da me zdaj verjetno čaka nekaj spusta, kar bo zelo dobrodošlo. Ena zadeva, o kateri ne vem kaj dosti, bi si mogel malo prebrati. Takole, zdaj pa čaka nekaj spusta. Več o manj, do zdaj sem se rekoč samo vzpenjal. No, to je pa kar pasel, tale spust. Krasna narava je tukaj, vam moram povedati. Res užitek. Še kako diši. Tole sveže pokošeno. No, spust ni trajal dolgo. Tukaj sem se spet vzpenjal. Tako da morate vedeti, teren, vsaj do zdaj, je zelo raznolik, razgiban.
running over the same old ground. Have we found the same old fear? Wish you were here. No, zdaj sem se pa priključil na cesto, asfaltno. To mi ni najbolj všeč. Zdaj bom imel kar nek spust po asfaltni cesti. Pač držim se GPS-a in to je to. Tukaj sem pa pred Županovo jamo. Nisem bil še v Županovi jami, sem zadnjič gledal ravno en prispevek, tako da je to zelo luštna jama in se jo splača ogledati. Tukaj sem zdaj, tako da bomo šel Cerovo po tej poti. Okay. Aha, asfalt je bil samo do Županove jame, tako da tukaj naprej se pa nadaljuje po makadamski cesti. No, tu pa se vcepi desno iz makadama, tako da me čaka tukaj kar en vzponček, ampak po moje, da ne bo ravno prenaporno. Mislim, da ne. Ampak tukaj moram iti malo peš. Tukaj se pa približujem ponovno eni cerkvi s prekrasnimi razgledi. Tukaj je pa krasen spust. Čudovito.
Tukaj sem pa prišel v vasico Cerovo. No, tukaj je pa še ena prijetna družba s čudovitim razgledom do Grosuplja. Tale Cerovo vasica je pa res zelo luštna, na fantastičnem kraju, s krasnim razgledom, res fantastično. O, to se tudi splača ogledati. Se človek vzame čas in gre sem, res krasno, a ne daleč od Ljubljane, tako da to res priporočam tudi. Podzelene rege, zanimivo. Zanimive stvari so tukaj, za katere človek sploh ne ve. Moram reči, prekrasno je tukaj, res, krasno. Tukaj obstaja še neka učna pot, tako da se splača sem prijeti. Tako malo tole prehoditi. Tukaj vam pa sem rad pokazal, kako krasno kolesarsko stezo so naredili. To se vozi zdaj od spodnje Slivnice proti Grosuplju. No, zdaj sem pa v bistvu v Grosuplju. Pot me pa vodi, kako bi rekel, tu je nek hribček nad Grosupljem. To bi bilo kot nek mestni park. Bom videl, kam me bo pripeljalo. No, tukaj sem pa ven prišel iz tega parka. Takole, zdaj sem pa jaz prišel k moji izhodiščni točki. Verjetno vas zanima, kakšni so vtisi. Moram reči, da pot ni lahka, zelo razgibano, različne podlage. Na nekaterih mestih je bilo premočeno, to me je še najbolj motilo. Nekje je zelo strmo, tako da je treba tudi peš. Prevozil sem dobrih 35 km. Naredil sem 880 višinskih metrov. Tako da, ok, to je bil prvi del. Zdaj jaz vsekakor bom prevozil še en del te Grosupeljske poti, zagotovo. Morda pa celo tretjega bom videl, koliko mi bo ostalo. Danes sem v bistvu prevozil en del sem šel tudi po svoje, tako da sem mečkam prečkal, ker mi ni bilo smiselno, da bi šel delati tamle neko pot za brez veze. Tako da sem pristal na teh 35 km. Ok, bilo je zelo zanimivo, tako da v bistvu, če boste si ogledali tale del, vam potem priporočam še najmanj drugi del te Grosupeljske planinske poti. Morda pa še tretjega, to bom pa videl. Nič, to je to za danes. Lepo se imejte, seveda do naslednjič. Lep pozdrav!